Danes je poseben dan zame in za socialno demokracijo. Podelili ste mi odgovornost in zaupanje, da našo družino popeljem v novo obdobje. Obljubljam, da bom naredila vse, kar lahko, da to tudi upravičim. Hvala, Dejan Židan, skupaj, da si mi omogočil to pot in hvala, Jani Prednik, skupaj sva pokazala, da smo zrela stranka zdrave demokracije in seveda iskrene čestitke članici, novi članici našega predsedstva in pa seveda tudi na novo izvoljeni podpredsednici. Vsem tudi, ki ste danes kandidirali, se močno zahvaljujem. V ponos mi je, da sem postala prva predsednica socialnih demokratov v dolgi zgodovini naše stranke. Naš 14. kongres je bil res poseben, kot prva stranka v Sloveniji smo ga izvedli na daljavo. Dokazali smo, da nas izzivi ne ustavijo, temveč nas povezujejo v želji, da našo stranko in našo Slovenijo spremenimo na bolje. Prišel je namreč čas odločitve, ali bo Slovenija z obstoječo vlado korakala dalje po poti razgradnje vseh vrednot, na katerih smo pred 30 leti utemeljili svojo državo, ali pa bomo ustrajali in poskrbeli, da iz časa pred nami naredimo razvojno desetletje. Moja, naša odločitev danes je jasna. Naj še enkrat poudarim, kako zelo pomembno se mi na tej poti razvoja zdi zaupanje. Sem človek, ki išče pozitivne stvari v ljudeh in zamere so mi tuje. Če kdaj je v trenutnem stanju razklane družbe čas, da zamere, ki morajo biti obstajajo, za vselej pokopljemo. Vsak od nas mora z kongresa oditi danes zavestjo, da je osebno odgovoren za stanje duha v stranki in v družbi. Kajti zaupanje gradi vsak od nas z odnosom do sebe in drugih. Socialni demokrati smo povezani, smo trdni, smo močni in smo zreli ljudje, vredni zaupanja. Tako nas morajo videti naši državljani in želim, da jim to tudi dokažemo. Socialni demokrati smo tu za ljudi, da jim pomagamo, da presekamo apatijo, da prebudimo voljo, da vrnemo življenje. V vseh vas, v vaših, naših partnerjih, v naših ljudeh vidim energijo, da temačen tok, ki vodi k razčlovečenju Slovenije, obrnemo drugam, v novo pomlad. Ljudje od politike in politikov ne pričakujejo čudežev, pričakujejo pa zelo jasno smer. Trdnost in odločnost, ob tem pa spoštovanje, vključenost in enakopravnost. To, česar od sedanje vlade niso deležni. Pričakujejo zelo jasne odgovore in uresničljive rešitve. Pričakujejo pošteno politiko. Poštena politika ne pomeni le finančne transparentnosti in resnicoljubnosti, pomeni tudi empatijo in pa sposobnost, da zmoreš za višji cilj lastne ambicije kdaj postaviti tudi v ozadje. Socialni demokrati smo ta teden dokazali, da zmoremo delati za skupni cilj. Voditelji opozicije smo enotno sklenili, da bomo skupaj z doktorem Jožetom pa Damjanom poskusili ustvariti novo parlamentarno večino za zaščito ustave. Možnosti za to vidim, ker si z mernimi strankami sedanje koalicije delimo zvestobo demokraciji, svobodi, človekovim pravicam in pravni državi. Da te vrednote ohranimo, bo potreben pogum za velike zgodovinske odločitve. Naš končni cilj, dragi prijatelji, je velik. Naš cilj je uresničiti vizijo velikih ambicij majhnega naroda. Slovenijo želim v naslednjem desetletju popeljati med 10 najuspešnejših držav sveta, po ključnih kazalcih, ki kažejo na različne vidike kakovosti življenja, trajnostnega razvoja, inovativnosti, socialne in ekonomske uspešnosti. Želimo biti med vodilnimi v svetu. Ambiciozno, a uresničljivo. Naš 40-milijardni razvojni načrt, o katerem smo poslušali danes, je do sedaj največja, a tudi najbolj dodelana razvojna ambicija socialne demokracije. Ne ponujamo praznih besed, predstavljamo ključne razvojne projekte z jasno finančno konstrukcijo. Ljudje imajo prav, ko zahtevajo konkretne rešitve, pričakujejo, da bomo končno z mrtve točke premaknili nekatere projekte.
dolgotrajno oskrbo, čakalne dobe v zdravstvu, dvig dodane vrednosti in produktivnosti, hitro železnico, zaščito zelenega in zdravega okolja, da bomo državo decentralizirali in da bodo priložnosti in možnosti enake za vse in povsod. Socialni demokrati slišimo te zahteve in konkretne rešitve tudi ponujamo, ker postavljamo ljudi še enkrat na prvo mesto, tudi znotraj stranke. Naj še enkrat razblinim vse dvome, ki so se morda pojavljali v trikotniku, vodstvo stranke, teren, poslanska skupina, ne bo tekmovanja, bo pa uravnoteženost. Odziv čisto vsakega je zame in bo zame dragocen. Želim, da damo zgled transparentnega delovanja in dostojnega obnašanja. Želim, da ukrepimo zaupanje v socialno demokracijo. Samo s tem bomo lahko najmočnejša stranka, samo s tem bomo lahko zmagali na naslednjih volitvah. Samo tako bomo lahko vodili našo državo. Zakaj socialni demokrati? Ker znamo in ker zmoremo. Ne pozabimo tudi, da smo del močne evropske politične družine. Imamo dva poslanca v Evropskem parlamentu, imamo partnerje in prijatelje, svoje zaveznike. In to zavezništvo danes je ključno za razvoj in napredek naše države. Spoštovani kongres, čas je za delo. Socialni demokrati smo voditelji levega pola, bistveno lahko spremenimo usodo Slovenije. Na poti do volitev bomo poenoteni dosegli vse. Na koncu zmago. In zmaga je vredna truda prav vsakega od nas. Drage socialne demokratke, dragi socialni demokrati, dragi vsi, ki ste danes preživeli dan z nami, še enkrat najlepša hvala, prihodnost je naša.